vrsti. Torej, to pomeni biti bolj discipliniran, hoditi na treninge vsaj trikrat na teden, konec tedna na tekmo, se odpovedati kakšne dejavnosti, kaj ne, fantje. Kaj se vzpodbude in pogovora pri fantih zmagajo pozitivne lastnosti, borbenost, ustrajnost, ekipni duh. No, tudi starejši dečki so bili v pretekli sezoni blizu 16-terice najboljših ekip v državi. Mogoče je teta puberteta poskrbela, da ni šlo više. No, ampak naši kadeti stojijo po izjemni borbenosti, ustrajnosti, tudi ko je na drugi strani močnejši nasprotnik. Želimo jim, da bi letos nanizali čim več zmag in pokazali svojo moč. Torej, to so naši kadeti. Drugi mladinski ligi. Letošnji cilj pa je gotovo, da se ponovno vrsti v prvo ligo. Torej, veliko izzivov čaka naše fante in seveda člani rokometnega kluba Grosuplje. Pogled v prihodnost članskega rokometa zaradi denarnih težav sicer ni rožen. A rokomet v Grosupljem ne bo zamrl, kaj ne, tako kot ni zamrl že 55 let. In z nami so seveda tudi trenerji rokometnega kluba Grosuplje. V zadnjem obdobju se je na lastne noge postavila tudi trenerska stroka v klubu. Trenersko delo v klubu je organizirano v sodelovanju z nekdanjimi igralci. Vsi sedanji trenerji so bili ali so še vedno igralci v našem klubu. Nekateri so igralske izkušnje nabrali tudi z večjim igranjem v prvoligaških klubih. Trenerji mlajših selekcij so Marko Strojan. Blaž Grub. Luka Zafran. Dejan Tomšič. Dejan Stroja. In trener članske ekipe Andraž Repar. In z nami je še naš poseben gost, to je dr. Marko Šibila, ki je bil pred leti trener v našem klubu, zdaj pa je predsednik Zveze rokometnih trenerjev Slovenije, predavatelj na fakulteti za šport in seveda trener z bogatimi izkušnjami. Dr. Šibila, predajam vam besedo. Najlepša hvala. Lep pozdrav še v mojem imenu. Najlepša hvala tudi za povabilo organizatorjem vodstvu kluba. Jaz sem se z veseljem odzval v temu povabilu, predvsem zaradi tega, ker se mi zdi, da je delo v manjših sredinah rokometnih izredno pomembno, da pravzaprav tisto, kar vidimo na koncu reprezentance ali pa naše vrhunske klube, ki nastopajo na mednarodni ravni, tisto je vsem na očeh manjših klubov, pa bom rekel, nihče ne vidi, oziroma so manj v središču pozornosti, so pa za razvoj slovenskega rokometa ravno tako pomembni. Mene na Grosuplje vežejo izredno lepi spomini, sicer je to res že zelo, zelo dolgo, ne, tu pa tam še vidi koga, ki ga poznam iz tistih časov, to je bilo v letih 1988, 89 pa 1990, in dve sezoni sem bil trener takrat ekipe, članske ekipe rokometnega kluba Grosuplje. Trenirali smo v glavnem na odprtem igrišču v Zunaj pred rokometno šolo, ne, to je Luisa Dami, če se ne motim še, ne, je ta šola, pa vozili smo se recimo trikrat tedensko v Ivančno Gorico, ki je pa takrat že imela svojo dvorano. Nastopali smo v prvi slovenski ligi, borili smo se vsemi najboljšimi klubi. Lep spomin mi je recimo ostal tudi na turnir, ki je bil takrat, jaz mislim, da je bil takrat 25-letnica ravno v tistem obdobju obstoja kluba, ko je prišel v takratni prvoligaš Jugoslovanski Slovan pa Celje, ne, takrat je bil to res izredno velik turnir, pa še spomnim se, da je Saša Briber, mi napovedovalc, pa je kakšne vice pokal. Tako da je bilo zelo zanimivo iz tega vidika tudi. Všeč je bilo tudi to, da so ti res fantje, torej domači fantje, zelo lepo vzgojeni, pravi tekmovalci, izredni športniki,
Mnogi izmed njih so tudi potem doštudirali na fakulteti za šport, so učitelji športne vzgoje, tako da nadaljujejo recimo to tradicijo pedagoškega dela z rokometaši. Žal meni sicer, da od Mareta Potokarja hčerka vrhunska odbojkarca, pa lahko prav mogoče rokometašica, ampak nič hudega, tudi to je pomembna zadeva. V glavnem mnogi rokometaši so vas tudi večinoma učili športno vzgojo, zraven tega pa so še vaši trenerji v klubu, kar je še posebej pomembno, da se poveže recimo šolska sfera z to društveno dejavnostjo. Zdaj jaz bi mogoče še nekaj besed namenil temu, kar je mogoče pa ena taka nevralgična točka tudi v slovenskem rokometu, pa žal koliko opažam tudi drugje, v drugih športih pa tudi v drugih okoljih. In sicer to je samo odnos do športa mladih. Namreč ta predpostavka, da je šport mladih samo neko izhodišče za vrhunski šport, je sigurno napačna. Če seveda zdaj pogledamo, koliko ljudi pravzaprav na koncu se pa iz tistih začetnih, torej začetnega udejstvovanja za rokometa pa športom na splošno ukvarja z vrhunskim športom, bomo hitro videli, da je to en zelo mali procent. Zdaj, če gledamo v grosupe, jaz imam potem še eno priložnost, da sem še 5 let delal z Davidom Miklavčičem, ki izhaja recimo iz vašega okolja, pa je dosegel recimo raven državnega reprezentanta, ampak eno od redkih, pa mislim, da celo edini, ki je članski A državni reprezentant iz Grosupla. Če pa pogledate, koliko generacij, koliko ljudi, koliko športnikov je šlo skozi to rokometno šolo grosupelsko, potem sva vidite, na koncu samo 1, 2, 3 je mogoče izplavajo, da res postanejo vrhunski športniki. Pa da se pa nekaj mogoče zaslužijo s tem, pa postanejo popularni, torej vse tisto, kar pač prenaša vrhunski šport. Vsi ostali imajo pa športa kaj drugega, se družijo, osebnostno rastejo, torej se v tem telesnem smislu krepijo, doživljajo lepe trenutke, so recimo v dobri družbi, preživljajo koristno svoj prosti čas. Torej to so vse pozitivni učinki ukvarjanja za športom mladih, ki so ravno tako, če ne še pomembnejši od tega, da na koncu dobimo nekaj vrhunskih rokometašev, ki jih vsi skupaj potem ogledati, čudovati, ali po televiziji, ali pa v dvorana. Kje je rokomet v Sloveniji v tem trenutku? Rokomet v Sloveniji je, kar se tiče dela z mladimi na zavidljivi ravni, se pravi, imamo neko prepoznavno rokometno šolo, ki jo preko različnih tečajev, seminarjev, šolanja trenerov sporočamo trenerjem. Treneri potem to pri svojem vsakodnevnem delu poskušajo uveljavljati in kot lahko vidite, se naše mlade reprezentance odlično uveljavljajo na mednarodni ravni. Recimo ta naša generacija letnika, zdaj 96, 200 delani zmagala olimpijske igre mladih. To je, to bom povedal, to mogoče se v Sloveniji premalo vemo, to je tako odmevalo v tem svetovnih športnih krogih, da je nekaj neverjetnega, ker nič ni mogel verjeti, da je ena mala Slovenija recimo lahko tak uspeh požanja. Ta ista generacija da zdaj recimo na svetovnem prvenstvu v kadetski kategoriji druga. In vse ostale generacije so prinesle že 6 medalji. Tako da na tem področju dela z mladimi smo sigurno zelo visoko. Je pa dejstvo, tisto, kar muči Grosuplje na tem nivoju, muči pa recimo slovenski rokomet tudi na višjih nivojih. To pa je pomanjkanje denarja. Rokomet je postal, še posebej recimo v zadnjih 10 letih, izrazito profesionalen šport. Sredstva, ki se vlagajo, so se, če rečem, podvojila, rečem premalo. V svetu so se začela vlaganja, izjemna vlaganja v rokometu. Profesionalne lige, kot so nemška, francoska, danska in še nekatere ostale, enostavno tako veliko denarja vlagajo, da enostavno tu Slovenci težko sledimo in zaradi tega mnogi klubi bijejo težke bitke, zato da zadržijo svoje igralce, da pripeljajo kakšnega, recimo, ki malo lahko še zraven doda. Tudi najboljši takšni, ko so Celje, zgubljajo bitko z tržiščem, recimo rokometnik. Preprosto tega denarja nima, da bi se lahko šlo, ampak vseeno, na nek način tudi tukaj poskušamo držati stik z najboljšimi. Tudi naša A reprezentanca je visoko rankirana, moški klubi so, rekel, konkurenčni v evropskem merilu, ampak predvsem delo z mladimi je pa res mednarodno prepoznavno. No, zdaj se nam je pridružil še naš navijač Marko. Marko, ti si pomemben olimpijec, grosupeljski in še zelo pomemben
navijač Grosuplja, zato prosim za en aplauz za našega navijača. Marko, pridi, pridruži se nam. Najprej bom vprašala Marko, Dejana, kaj teže oziroma kaj zahteva več iznajdljivosti? Igranje na igrišču ali trenersko delo? Ja, pa pa vem, v bistvu po moje oboje. Ne vem, vsaka stvar zahteva določeno disciplino pa iznajdljivost. Zdaj pa seveda pri trenerstvu je to je tudi isto, kakšno ekipo imaš. Ta ekipa posluša, se ravna po navodilih, no in pač jaz moram povedati za svojo ekipo, te mladince, da je letos lažje biti trener kot igralec. Ja. Vedno se človek vpraša, da je verjetno za vsakega otroka težko na nek način usklajevati takšno obveznost, kot je reden trening, in seveda šolske obveznosti in še vse ostale obveznosti, ki jih imate. Kaj je pravzaprav pravilo? Ja, jaz mislim, če se razporedi ta čas, da se da veliko stvari narediti. No? Tle je spet disciplina. Mislim, da se da in šolo, šport, tudi seveda punce, dekleta, ne, ki so zdaj v teh letih. Če se vse razporedi, se da vse skupaj in dobro voli skupaj. No? Tako da to mislim razporedi. Kaj napoveduješ že člane v letošnjem letu? Člane? Ja, da se bomo borili vsako tekmo do konca. Hvala lepo, so srečo še člani. Marko! Marko, veli naš navijač. Kdaj ti je na tekmah rokometnega kluba Grosuplje najlepše? Kaj zmagam? Se ti zdi, da je dovolj navijačev v dvorani? Jaz sem dovolj sam, da vse skupaj snimam. Pa bi si želel, da bi bilo več navijačev več? To pa itak. Ali bi bil dobili še tako dobro, da bi prišel v prvo ligo. Slišali ste? Marko Šeli, da bi bilo prvo ligo. Marko se sreče, da ste najlepša hvala. Lepo strojem vas, lahko še vas povabim. Imamo še nekaj minut. Ukvarjate se z najmlajšimi. Kakšen izziv je to? Ja, za mene je bil to izziv pred 20 leti, tako da zdaj je moj izziv, da jim naši mladi fantje prevzamejo isto vlogo, ki sem imel jaz na začetku v bistvu in sem prav vesel, da so nekateri prav s srcem tukaj in me ne skrbi za razvoj rokometa v Grosupljem. Kaj pa mladi, kaj jih najbolj pritegne pri rokometu? Jaz mislim, da že dr. Šubila lepo povedal, moje vodilo je bilo podobno, da otrok pride na trening, da se mora igrati. In če ni veselja v očeh pa radosti, potem ni dober trening bil za mene. Se pravi, izziv je, da otroci prihajajo z veseljem, da jih starši podpirajo, mi trenerji pa da naredimo tako vzdušje, da je disciplina pa da je veselje v igri. Se generacije spreminjajo, discipline dovolj? Ja, disciplina se začne doma. Pa je te discipline dovolj? Kaj povejte na glas, veliko staršev tukaj poslušajo, Ja, vsak se mora samo vprašati, ne. Jaz mislim, da mora vsak pred svojim pragom najprej pomesti, da jaz moram kot oče doma, kot trener pa tukaj, starši pa vsak pred svojim pragom. Torej, starši vsak pred svojim pragom in zdaj se nam bo pridružilo vodstvo občine Grosuplje. Na oder vabim, najlepša hvala, gospod Trojan. Na oder vabim župana občine Grosuplje, dr. Petra Verliča. In dr. Peter Verlič bo nekaj besed, Torej, nekaj besed ste obljubili rokometnemu klubu Grosuplje, ki praznuje 55 let. Tukaj so vse selekcije, od najmanjših do članov. Povejte mi, kakšno je vaše sporočilo? Najprej lep pozdrav in iskrene čestitke za 55. rojstni dan, rokometaši in rokometašice. Sicer ne zgledate stari 55 let, zgledate veliko mlajši, ker pomeni, da ta klub se ne more postarati.
55 let delovanja, to pomeni, da ima klub tradicijo, da ima preteklost in da ima zagotovo prihodnost, ker če se obdrži 55 let, pomeni, da je rokomet v občini Grosuplje zasidran. In jaz se ob tej priliki res zahvaljujem vsem rokometnim delavcem, trenerjem, igralcem, nekdanjim, sedanjim, aktivnim, staršem. Za občino Grosuplje je zelo pomembno, spoštovani starši, da se otroci navdušijo. Sicer kot župan moram reči za katerikoli šport, ampak če se pa navdušijo za rokomet, pa tudi prav. Ne? Je tako. Ena velika želja je pa skupna. Klubu pa tudi občini. Zelo si želimo, da bi prišli še do ene dvorane. Zato, da bi bili pogoji še boljši. Mi imamo napovedan en sestanek pri aktualni ministrici za šolstvo. Se veste, kako je. Začeli se bomo pogovarjati in potem upam, da ob kakšni naslednji obletnici pa pridemo že tudi do nove dvorane. Iskrene čestitke in vse najboljše, rokometni klub Grosuplje, najboljši ste. Srečno! Prireditev se počasi končuje, ta uvodni del, torej pred nami bo sedaj članska tekma, potem tudi pogostitev. Udar je od rokometnega kluba Grosuplje, ste dobili žogo podpisano z igralci, a ne? Vsi igralci so podpisali. Hvala torej, lepa. Za vašo pisavno. Absolutno in že vem, kje bo stalo. No. Tako. Ob koncu, preden damo besedo še predsednike kluba, bom prosila še enega od najmlajših rokometašev, da mi povesta, kako je vama ime. Anže. Anže. Kako si pa ti? Jaž. Anže in Aljaž sta z nami. Grata mini rokomet? Ja. Kje? Na Brinju? No, na šola Brinje, kateri, kje igraš rokomet? Dokaj. Dokaj. Lepo. Kje pa ti? Šmarjo. Povej mi, zakaj si se odločil ravno za rokomet? Kar me veseli. In kaj je najlepše pri rokometu? Da igramo. Se imate lepo na treningih? Ja. Boš nadaljeval z rokometom? Ja. Kaj pa ti, kaj je najlepše pri rokometu? Tudi igranje. Povej mi, a gre žoga hitro v gol, ali se je treba kar potruditi za to? Kar potruditi. Tako, kar potruditi se je treba za to, da gre žoga v gol, ne? Najlepša hvala vsem. In še predsednik kluba. Hvala lepa. Jaz se v imenu kluba zahvalim občini Grosuplje za dolgoletno pomoč pri delovanju kluba in pa hkrati izkoriščam priložnost, da se priporočam še za vnaprej, mogoče še za kaj pa izdatnejša, ampak seveda gremo počasi. Predvsem bi se pa tudi zahvalil vam starši, ker vi ste, kako bi tem rekel, steber tega kluba, ker vzgajate otroke in jih vozite na treninge, vozite na tekme, se odrekate razen v prostem času, da ga preživite lahko v dvoranah, tako da še enkrat hvala vam staršem, hvala trenerski ekipi, hvala upravnemu odboru in pa vsekakor hvala za naše donatorje, sponzorje, zdaj jih je kar nekaj, tako da če bi vsakega posebej imenoval, bi si kar kakšnega spustil in potem bi bila kakšna slava, tako da se bom generalno zahvalil, da vsem hvala lepa in se priporočamo še za naprej. Tako, zdaj na vrsti tekma. Hvala vsem, srečno. Hvala.